Stres je zelo preprosto ozdravljiva stvar. In sicer, ko ti veš, kaj stres je, potem ga lažje tudi pozdraviš. Stres je samo zanikanje realnosti. Nočemo sprejeti situacije takšna, kot je, ker si mi želimo, da bi v tistem trenutku bilo nekaj drugega. In ker ni nekaj drugega, pomeni, da smo pred tem delali nekaj v narekovaji napačnega. Ker če bi človek želel, da je vse po njegovo, bi mogel videti zelo, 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 zelo široko sliko, kjer bi vsi ljudje, narava, živali in vse, kar obstaja, imeli iste možnosti. To je delo, jaz temu rečem, Bog, vi lahko rečete, izvor, vesolje, kakorkoli temu rečete, to je delo Boga. Mi smo pa ljudje in mi imamo možnost in priložnost, da si po svoje interpretiramo, kaj se dogaja. Ampak, ko pridemo v stres, mi čutimo stres kot, recimo, strah, kot bes, kot jezo, kot zamero, bi se radi borili, bi radi zbežali ali pa zmrznemo. In v teh trenutkih, dragi prijatelji, je treba na situacijo pogledati objektivno. To pomeni, je, kak je, tudi če meni ni všeč. Ampak na to moramo pozabiti vsaj za 10 sekund, da to meni ni všeč. Ok, kaj se dogaja? To in to. Kaj pa jaz hočem iz tega izpleniti, kaj jaz hočem, da se zgodi iz vsega tega. Recimo, nama z mojo ženo se je dogajalo, da nama je nekdo vkradil neke te bitcoine in takrat nama to seveda ni bilo všeč, nismo želela sprejeti realnosti in smo bila živčna. Pa sma za 10 sekund objektivno pogledala, pa sma rekla, ok, tu nama je bilo odvzetih, ne vem, par tisoč evrov, zato, da se naučima spustiti, da nisva navezana. Ker obstaja možnost, da bomo nekje zaslužila veliko, veliko, veliko več, kot pa da se zanašamo samo na ta program. In midva sva si našla razlago, dobila sva upanje, vero, zagon, da še začnemo nekaj druga raziskovati, ne samo te kriptovalute, ampak nekaj drugega, ker kriptovalute smo mi izželi, koliko se je le dalo takrat, ko je bil tisti vzpon. Naredili smo neke korake, zdaj pa nam je bilo to odvzeto in isto. Lahko se ti zgodi, da ti nekdo zabremza spredaj na cesti, ko se voziš, pa se mu zaletiš vrit, pa si misliš, pa nič ni narobe z nobenim, samo malo materialne škode, itak zavarovalnica plača, pa ti ni prijetno, pa joj, pa ne vem kaj. Samo če bi mi vedeli, dragi prijatelji, da je obstajala možnost, da če se mi ne bi zaleteli v ta avto zadaj, bi mi povozili otroka na prehodu za pešce, nam je, in ko se mi zavedamo tega, te široke slike, ok, bil sem obvarovan pred nečim hujšim. In če se mi tega zavedamo, sprejmemo situacijo takšna, kot je, če tudi nam ta trenutek ni všeč. Tako da, dragi prijatelji, karkoli se nam zgodi slabega, neprijetnega, da zmrznemo, da smo živčni, da nam ne paše, to se zgodi zato, ker smo bili obvarovani pred nečim večjim. To se zgodi zato, da lahko mi zrastemo v nekaj večjega. Ker naš um je zelo omejen in mi si mislimo, to in to me bo osrečilo. Če pa mi predamo sebe Bogu, jaz ti mu pa čečem Bog, če mi sebe predamo Bogu, je to drobtinica proti temu, kar mi lahko dobimo. Pa ne govorim o imetju, ampak o občutkih, o izkušnjah, ki jih dobimo z situacijami, z predmeti, z napredkom, z odnosi, z kaj pa jaz jim sem čim. Tako da, dragi prijatelji, če vam nekaj ni všeč, stop, poglejte objektivno, najdite si zgodbo in iz tega potegnite, koliko se le da, pa samo gasa dalje. Lepo se imejte, dragi prijatelji, adio. Ker, to še, ker lahko mi jokamo zaradi ene situacije, lahko pa iz iste situacije potegnemo energijo pa moč, pa to situacijo povečamo. Tako da, zdaj pa je to, lepo se imejte. Vabljeni k naročilu knjige Cena za novo je staro življenje, vabljeni na delavnice postavitve družine, kjer počnemo ravno to, objektivno gledamo, kaj se dogaja v naših življenjih. Vse informacije najdete na www.makatino.com. Adio.